Natočno predavanje ima naslov Karmična diagnostika in organizirano je v sklopu Šole Zdravja, za katerega je verjetno že znano, da deluje po celi Sloveniji. In seveda, to ne smem pa pozabiti, v veliko zahvalo in podporo občine, ki nam je omogočila in prostor, in sredstva, da lahko organiziramo ta predavanje. To je tretje predavanje v tem sklopu in upam, da bo zadovoljilo v bistvu vaše pričakovanje. Glede nocojšnjega gosta, moram reči, da smo izredno počašeni, da nam ga je uspelo pridobiti. Ker gospod Ogorevc v bistvu je veliko zaseden, pa tudi uživa zasluženi pokoj, v katerem več dela kot pa prej. Ampak razlog, da je v bistvu prišel, je zopet ta prepletenost Šole Zdravja in njenih članov, ki s prijateljskimi vezmi so uspeli prepričati oziroma ukrasti čast gospodu Gorecu, da je pa prišel na Kras in opravil eno zelo koristno delo, upam za vse. Kaj reč o gospodu Gorecu? Da je bioterapeut, da je radiodestezist, da je to, je pa premalo. Mislim, da je to oseba nadvse zanimiva, večplastna in za katero bi veljalo prisluhniti brez nekih presodkov. Kar bi vas prosil, je da tokrat, tisti, ki ga ne poznajo, odprite vaš um, ne delajte presodke, zgolj prisluhnite tistemu, kar bo pa povedano. Če vam bo kdaj kaj prišlo prav, v redu, če vam ne, škodilo vam bo sigurno ne. To je toliko, ker je pa snov oziroma vsebina večplastna, kot sem rekel, zapletena, za nepoznavalce mora biti malce težka, ampak gospod Ogorevc, tako kot razločno piše, bo zagotovo tudi tako razločno povedal, da vam bo manj več jasno. Kar vam pa ne bo, vam ostane nekako osebna dolžnost, da se tudi sami s tem pozabavite, da malo preberete kakšno stran, ker vam pač ne bo žal. In kadar se boste najdli v kakšni, ne rečem, tisti trenutek, ampak v stiski na razpotju v življenju, ali kakorkoli drugače soočeni s kakšnimi nevšečnosti, ki mislite, da so, ne, da so od zunaj povzročene, spomnite se na besede, ki vam jih bo danes gospod Ogorevc, tudi če zamete knjigo, katero od njegovih knjig, ne bo nič narobe in boste pač malo pomirili to vašo nevoljo. Drugače, gospod Ogorevc je napisal že 7 knjig, prvenec, no, druga knjiga, mislim, ki je Karmična diagnostika, o kateri bo danes beseda. Mislim, da je tako rekoč nekaj edinstvenega v tem prostoru in razen Lazareva, mislim, da skoraj da ne poznam drugih avtorjev, ki bi se tako temeljito poglobili v to sfero. Gospod Ogorevc je celo nadgradil to stvar in je prišel več do 12. plasti, v bistvu, kar je neprimerljiv dosežek na področju, ne temu rečem, biopolja, deloma tudi ezoterike. Predajam posebej. Začetko se prevečujem. Tukaj so pa listki in kemiki za vprašanja. Gospod bo pa povedal, nič osebnih vprašanj, on bo to pojasnil. Vi napišite vprašanja, potem se bodo zbrala in gospod bo potem zadnjo uro odgovarjal. Ni tako strogo, da ne smete nič ravno osebno, ampak poskušajte vprašanje tako formulirati, da, je korist, da bo odgovor koristil tudi ostalim. Namreč, gospod je malo to po vojaško preveč naredil, jaz sem bil 20 let profesionalni vojak in me je to vojaštvo malo minilo zdaj počasi se osvobajam tega. Torej, postavite vprašanja glede na to, kar vas zanima, ni bilo, da je vezano na to področje. Torej, bilo je rečeno, da je tema karmična diagnostika, seveda tema je veliko širša. Kaj pravzaprav sama karmična diagnostika pomeni, da poskušamo poiskati vzroke za težave iz preteklosti. Torej, v Sloveniji, slovenski rek je, da tako kot seješ, tako žanješ. Vedno, če bi napisal knjigo, tako kot ste sejali, tako žanjete, bi jo mogoče na kmetijskem ministrstvu kupovali, tako pa ljudje zastrižili z ušesi, karmično, wow, tu je beseda, to nekaj pomeni, to je sigurno nekaj dobrega, ne?
Torej, ima to nek, bi rekel, naboj v sebi, ki potegne ljudi, da začnejo brati to in tako naprej. Jaz vam bom pravzaprav v začetku bi vam rekel, da snov ni tako težka, kot je predstavljena. Snov je preveč lahka, moram jo zakomplicirati, da bi jo ljudje razumeli. Namreč, zadeve v življenju so zelo enostavne, živeti bi rekel na enostaven način, pošteno, etično, osvoboditi se obsojanja, užaljenosti, razmišljanja, da ste žrtev, da imate prav in predvsem razmišljanje, da je svet krivičen. Svet je točno takšen, kot je, kakšnega smo mi ustvarili. Zdaj pa z naš spremembami sebe potem začnemo spreminjati tudi svet okrog sebe. Tako da, toliko za uvod. Jaz vam drugega za uvod ne bi govoril. Enostavno, zdaj bi vas prosil, kaj... Ko ste vi postavili eno vprašanje, ste rekli, da, tako da... Pa se bomo potem nadaljevali. Nek rep vseeno mora biti, pa tako da organizator me malo navaja v smer, v katero bi želel, da gremo, ker je zadeva toliko široka, da bi se lahko zgubil. Dobro, neko rdečo nit, da poskušamo vjeti, nekaj, kar bi morda vseh vas zanimalo ali vas bo zanimalo v nekem določeni točki vašega življenja. Kaj je tisto, na kaj moramo pomisliti, ko smo pa bolni? Če bi govorili v jeziku nogometaša, treba je stati na žogu. Mi nenehno brcamo žogo, brez da bi videli, kam jo želimo, komu jo želimo podati in kaj želimo sploh narediti. Pravzaprav včasih niti ne vemo, na katero strani treba dati gol. Stanemo na žogu in razmislimo. Prvo, kar je, razmislimo o tem, ali smo zadovoljni. Torej, če nismo zadovoljni, to pomeni, da že nekaj ne štima v našem življenju. Potem pogledamo, ali nas nekaj boli. Torej, če nas nekaj boli, to je zelo siguren znak, da nekaj ni v redu z nami. Torej, boli nas takrat, kadar nismo pretočni, če gledamo energijsko, nismo energijsko pretočni, kadar fiziologija ne dela tako, kot treba, kadar smo telesno bolni, ali pa nas bolijo čustva. Čustva pa nas bolijo takrat, kadar smo prizadeti, kadar se zapiramo vase, kadar zahtevamo, pa ne dobimo, kadar ni tako, kot smo si mi zamislili. In potem v nadaljevanju je treba poiskati rešitev. Kaj je rešitev? Ali se odločimo, torej če se bolezen razvila do te mere, da imamo telesne simptome, da nam nek organ ne dela, da imamo neko prepoznavno bolezen, potem jaz vedno priporočam zdravnika. Medicina je tista, ki zna diagnosticirati, ki zna potem najti tudi rešitve, predvsem za akutne zadeve, vendar ker pa medicina deluje na čisto na materialni ravni, torej na ravni simptoma, je včasih potrebno, da se poglobimo, da poiščemo vzroke tudi globije. S tem se ukvarja karmična diagnostika. Na energijskih ravneh so to energijske blokade, ki jih prepoznavamo sami ali pa s pomočjo strokovnjaka. Torej, obstaja veliko strokovnjakov, ki znajo prepoznati te energijske blokade, ki znajo izmeriti energije, ki znajo ugotoviti, na kateri čakri imamo blokado, torej čakra je energijski vrtinec, jaz tukaj nijem sicer časa, da bi vam o tem razlagal, ampak to niti ni toliko pomembno, torej imamo 7 teh centrov energijskih vrtincev čakr, ki pokrivajo celotno naše telo in potem, glede na to, na kateri čakri je blokada, potem govorim seveda zelo poenostavljeno za tiste, ki se s tem niso srečevali, tisti pa, ki ste v tem že dalj časa, ki obvladate to strokovno na višji ravni, tisti pa itak veste, o čem govorim. In seveda v karmični diagnostiki gremo še naprej, torej ni dovolj energijska blokada, ki je sicer vzrok za to, da fiziologija ne dela dobro, gremo še globje, gremo na vzroke, na informacijsko raven, ker obstajajo vzroki, zakaj smo mi zboleli.
tukaj v okviru te filozofije, ki je meni blizu, torej začnemo na ta način, da razmišljamo, da se bolezen razvija skozi več življenj. Tistemu, ki je malo težko sprejeti dejstvo, da imamo samo eno, da imamo več življenj, pač je prikrajšen za to, da lahko da razume nekaj širše, vendar tudi, če se pogovarjamo v okviru enega življenja, vse, kar smo prinesli iz prejšnjih življenj, imam tukaj in sedaj. Torej, v mojem telesu tukaj in sedaj je vse, kar sem prinesel iz prejšnjih življenj. Sposobnosti se razvijajo iz življenja v življenje, pa se potem realizirajo v določenem življenju pač na ravni, ki jo imamo, torej te predispozicije. Če smo nekaj, recimo, če smo v tem življenju počeli nekaj zelo dobro, razvili svoje sposobnosti, potem bomo v naslednjem življenju štartali z nekim višjim potencialom, bojo rekli, da smo talentirani za to. Pridemo že v življenje s talentom. Torej, če nimaš talenta, če nimaš predispozicije, potem ne moreš biti na tem področju, v tem življenju zelo dober. Torej, ne moreš biti zelo dober. Lahko si povprečni, pa naj bo to športnik, glasbenik ali pa kdorkoli. Jaz po vsej verjetnosti glasbeni talent nisem razvijal v prejšnjih življenjih, pa tudi v tem ga še nisem začel, ampak nekoč bo prišlo to vse na površje. Ne? Torej, bom tudi glasbo razvil, ko bom nehal kaj drugega razvijati. Tako da, tisto razmišljanje, da smo na nek način vsi enaki, da se rodimo vsi z enakim potencialom, je tako malo za lase privlečeno, nismo vsi enaki, imamo pa vsi potencial na določenem področju. Torej vsak je za nekaj dober, samo ugotoviti ga je potrebno. Seveda, če pa ti greš v poklic, za katerega so ti starši povedali, da se splača, da boš nadaljeval družinsko tradicijo ali pa ne vem kaj drugega, pa nimaš talenta, potem se boš pa matral. Nikoli ne boš vrhunski, porabil boš veliko časa in se boš matral. In v resnici nikoli ne moreš postati iz nekih povprečnih predispozicij, ne moreš postati vrhunski, na katerem koli področju. To je en tak, malo se vam bo zdelo vulgarno, vendar jaz rad citiram nekatere reke različnih narodov, ki in ena taka, ta en srbski rek takšen pravi, da iz govna ne možeš napraviti pito, ako je napraviš, to je pita govnjara. Torej, lahko pito narediš tudi iz tega, ampak vprašanje kakšna bo, ne? In to zelo jasno pove, na to bi lahko doktorat naredil na to temu, da bi to razložili, a samo en rek ti pove čisto vse. Torej, nismo vsi za vse, zato poskušajte, predvsem tisti, ki šele začenjate življenje, poskušajte razmisliti, kje pa sem jaz dober. Oziroma, kaj bi počel, če bi imel toliko denarja, da ne bi rabo dobiti plače. Jaz bi počel isto, kot počnem sedaj. Ali bi vi? Vprašajte se, ne? Pa lahko nekaj let delaš nekaj, kar se ti ne dopade, potem pa tudi sam sem bil 20 let profesionalni vojak, potem sem delal različne stvari, od vzdrževanja do, ne vem, papirničar sem bil in vse in na koncu sem končal tu, ker sem končal. To imam izkušnje z vseh področij, tako da samo dobre, torej vsaka izkušnja je dobra, tudi če je boleča, je dobra. Tudi pogosto me ljudje sprašujejo, kako naj se odločim. Torej, odločitve so najtežje. Pravijo, ja, jaz bi se odločil, če bi bil siguren, da bo to ratalo. Kako naj se odločim? Torej, odloči se karkoli, potem pa greš v to smer in če ugotoviš, da ni ta prava, se spet odločiš. Znači, zagotovitve ni, da je nekaj pravilno, je pa tudi, če se nepravilno odločiš, dobiš izkušnje. Mi pa tu potrebujemo izkušnje. Da se vrnemo nazaj, torej govoril sem o tem, da iz prejšnjih življenj torej prinesemo potencijale, ravno tako prinesemo iz prejšnjih življenj bolezni. Bolezni se razvijajo iz življenja v življenje, morda recimo nekdo v tem življenju se zastrupja s pesticidi, s takšno hrano in v tem življenju ne bo zbolel, bo torej umrl od starosti, v naslednje življenje prinaša potencialno bolezen. Torej, informacije, ki jih prinaša, so že take narave, da če bo v naslednjem življenju recimo nadaljeval nezdravo se prehranjevati, da se bo bolezen
prej razvila. Jasno, to so potencijali, ki ni nujno, da se razvijajo vedno. Nikoli ne moremo reči zagotovo nekaj, če je to tako, potem bo tako. To je samo možnost, velika verjetnost, da se bo zgodila neka bolezen. Prav tako prinašamo bolezni tudi na informacijskih ravneh, ne samo preko genetske kode od svojih prednikov. Torej, če je, torej, ali, ampak ne samo preko genov. Včasih so mislili znanstveniki, da so geni tisti, ki prenašajo bolezni. Ne, geni so samo načrt za naše telo, v tem načrtu pa mi uporabimo, glede na način življenja, razvoja in tako naprej, uporabimo tisto iz tega načrta, kar znamo uporabiti. Torej, če smo destruktivni, potem aktiviramo gene, ki so destruktivni, ki razvijajo bolezni. Če živimo v dobro smer, dobro se prehranjujemo, dobro razmišljamo, imamo zdrav pogled na življenje, potem aktiviramo tiste gene, ki nam omogočajo zdravje. In torej, velik del informacij, tako od prednikov, kot iz prejšnjih življenj, se prenaša na ravni polja. Biopolje, rečemo temu, obstaja tudi drugi naziv, recimo biolog Richard Sheldrake govori o morfogenetskem polju, torej on je to največ raziskoval na živalih, ker je ugotovil, da so živali določene vrste, vse povezane med sabo in ko se ena žival nekaj nauči, oziroma ko se več živali nekaj nauči, naslednje generacije živali, ne glede na to, kje se na zemlji nahajajo, že imajo to znanje v sebi. Ravno tako pri ljudeh, tisto, kar so se prejšnje generacije naučile, tisto sedaj mi nosimo že kot v štartu, smo že tisto naučeno dobili preko biopolja, s katerim smo povezani in samo nadaljujemo in se razvijamo naprej. Zaradi tega se danes učimo nekajkrat hitreje, kot smo se učili včasih. Že med dvemi generacijami je že velik razkorak. Že recimo, jaz sem porabil za to, kar obvladam danes, sem porabil 25 let, jaz to lahko na svoje učence prenesem v 3 letih, naslednje generacije se bojo pa to naučile morda v parih mesecih. In sploh pa otroci, ne, jaz se veliko naučim pri svojem vnuku, ki vodi v drugi razred, torej, njemu ni treba govoriti, kaj početi. On je samo gledal, kako jaz delam bioenergijski tretma in ko sem imel operacijo meniskusa, rana, je prišel, je vprašal, če mi lahko naredi energijski tretma, se je postavil zraven kolena, zaprl oči, aktiviral energijo in je bilo vroče. Torej, zato, ker mu nihče ni povedal, da tega ne zmore narediti. Nihče mu ni povedal, on je še odprt in dajte otrokom, dovolite jim, da se razvijajo, da so odprti, da izkoristijo te potencijale, ki jih imajo bistveno več, kot smo jih mi prejeli. Vsaka naslednja generacija je prav tako, morda se vdi banalno. Jaz sem včasih dolgo let treniral karate, tudi tekmoval in ena od vaj v karateju je bila, da gorečo svečo udariš in da jo ugasneš, da tako hitro udariš, da se ne dotakneš, da se ugasne. Ker če počasi zamahneš, samo zaniha. In jaz sem se to naučil še od takrat, ko prižgem doma svečo in potem tako ugasnem. Ne? In on je to pogledal in rekel, jaz bom tudi in naredi. Ugasnem, zaradi tega, ker mu nihče ni povedal, da se to ne da narediti. Odrasnemu bi moral reči, to moraš trenirati, dolgo trenirati, pa ti bo morda uspelo. Otrok pa to samo naredi. Ravno tako veste, sami poznate, kaj delajo s tehnologijo, ne, na računalnikih, torej s pametnimi telefoni. Ne. Torej, jaz se ne upam niti kupiti pametni telefon, ker nisem sigurno, da bi to obvladal. Imam čist navadnega. Otroci pa to obvladajo. Se spet vrnemo nazaj, torej odkot prinesemo vse to, torej smo rekli kot prednikov iz prejšnjih življenj in v trenutku spočetja, torej to je trenutek, ko mi pravzaprav začnemo to življenje tukaj na Zemlji, je pomembna tudi konstelacija planetov, tako kot so postavljeni planeti, torej planeti nam dajo energijo in informacije, ki nam pomagajo na podlagi genetske kode in biopolja, ki smo ga prinesli iz prejšnjih življenj, narediti sebi, torej sami sebi pomagamo narediti s pomočjo staršev telo,
In torej, planeti nam pa dajejo informacije in energijo, da dobimo določene karakteristike. Recimo, če ima nekdo predispozicijo, da bi bil, da bo športnik, ima močnega Marsa. Torej, Mars je agresivnost, moč, sigurnost, torej Mars, ko Mars krene, potem ga ne zaustaviš, ne? In potem se tudi vidijo predispozicije. Naprimer, jaz imam Marsa, popreče je ena, imam 1,8. To pomeni, zelo, karkoli počnem, je to zelo močno. Torej, če bi bil bandit, bi bil zelo dober, verjemte mi, torej bi mi zelo dobro šlo, ker sem zelo agresiven po naravi in ko se nečesa lotim, grem čez zid. Ali pa usmeriš to agresivnost, ker vsaka zadeva ima več aspektov. Torej, agresivnost sama po sebi je lahko dobra, če jo usmeriš v pravo smer in potem prebiješ, karkoli se naumiš, ali je pa zelo destruktivno, če greš v napačno smer. Tako da nobeno stvar na tem svetu ne more govoriti, da je dobra ali slaba, ker je odvisno od cilja tudi. Tudi, da je naša dejanja so odvisna od cilja, ki ga želimo doseči. Če mi je, na primer, prišla, ne vem, pride mi na, ko sem delal še terapije, gospa, ki ima recimo 60 kil preveč in vsa zapita, zakaj je ena in vse skupaj in me vpraša, a mislite, da slabo dela? Sem rekel, gledajte, odvisno kaj želite, če se želite ubiti, dobro delate, čestitam. Torej, če pa želite, če imate pa za cilj ozdraveti, potem je treba pa stati na žogu, kot sem prej rekel, in razmisliti, kaj pa moram narediti. Torej, če nekdo, ki je toliko težji, če nekdo, ki je zasvojen, z vsem živim, kar se da zasvojiti in zraven tega še bolj, zraven tega ima skrhane odnose, on mora temeljito sebe vzeti v roke in mora biti zelo discipliniran, da bi lahko speljal nekaj, kar se zdi nemogoče. Nemogoče se zdi v taki situaciji, a ni za umret. Če ima 50 let, torej se bo še načakala, če čaka, da bi umrla, se bo načakala, torej treba se lotiti dela. In to je zelo, zelo težko, zelo težko, ker kako bom pa jaz to, ne? Pa to je težko, seveda je težko, se jaz nikoli nisem rekel, da je nekaj lahko, samo da je možno, seveda je. In seveda, ko smo rekli, da vplivajo v trenutku spočetja tudi jasno konstelacija planetov, različni planeti nam dajo različne informacije, ki pomagajo zgraditi to, kar smo, na to vpliva tudi energija okolja, v katerem smo se rodili. Torej, ne dobimo vsi isto informacijo v sebe, če smo se rodili v Ameriki ali pa v Indiji. Torej, Amerika kot skrajni zahod, skrajni materialni svet, Indija, kao naj bi bilo nekaj najbolj duhovnega, ne, čeprav jaz bi to dal pod narekovaje, ne, namreč ne bi rekel, da so oni najbolj duhovni, ker če bi pogledal po številu prebivalcev, smo mi nekajkrat bolj duhovni, kot so oni. Ne. V tem, kaj govorim, kak odnos imamo k stanju zavesti, kak odnos imamo do sebe, do narave in do vsega tega. Mi smo kljub temu, veste, da je veliko kritike v naši državi, da vsak dan poslušamo na sporočilih samo najslabše, v resnici pa, ko potuješ po svetu, pa vidiš, da je naš sistem dokaj dobro urejen, da dokaj dobro funkcionira, seveda na nižji ravni, ker ni denarja, ampak da smo dokaj urejeni, da lahko funkcioniramo, da jasno, da izstopajo ljudje, ki niso sposobni preživeti skoraj, ampak večina ljudi, pa tle, naša država je koliko toliko dobro postavljena in imamo kar nekaj možnosti, da živimo koliko toliko kulturno, za razliko od drugega sveta. Ne, sej, veste, da 3/4 sveta je pravzaprav lačni in se borijo za vsak dan se borijo za to, ali bojo otrokom lahko dali nekaj jest, če sploh kaj. Ne? Tako da ni tako slabo pri nas. Ne? In seveda potem, po trenutku spočetja, prvih devet mesecev našega življenja je zelo pomembno, takrat nam naložijo programe v naš računalnik. Najbolj pomembno je, kakšen je odnos mame in očeta. Pomembno je, zelo pomembno je, torej, ali je bil otrok zaželjen spočet iz želje za otrokom, ali pa se je zgodil. Torej,
pa potem ne vejo, kaj bi z njim, pa ni za splav narediti, pa ni za živeti, pa ni za to, pa oče odide, pa ga nikoli več ne vidijo, ne vidijo in tako naprej. Torej, takšna mama je traumatizirana, jezna na očeta, polna obsojenja in vse obsojanje in jezo, ki ga mama usmerja v očeta tega otroka, gre tudi v otroka. In to otrok nosi v sebi in se potem, ko se rodi, je že potencialno v depresiji, je že potencialno ne vidi smisla življenja, je suicid, mora razmišljati, torej, da bi si vzel življenje in se mu dogajajo dokaj slabe zadeve. Seveda, to ni absolutno vedno to tako, ampak velika možnost je, da takšen otrok pride že na svet z nekim deficitom, ki ga pozneje, če je dovolj močan, lahko popravi, nekateri pa ne, nekateri se pa zlomijo. Torej vse to in tudi okolje, v katerem živijo starši, tudi odnos staršev in starih staršev, tudi obremenitev matere v službi in vse to skupaj, tudi kako se prehranjuje mati, namreč vsa hrana, ki jo zaužije mati, torej informacija te hrane in tudi kemijsko gledano ta hrana gre skozi otroka in otrok to nosi v sebi. Torej, če je mati zasvojena, potem bo po vsej verjetnosti tudi otrok imel predispozicijo zelo močno nagnjenost k temu, da bi bil zasvojen. In tako, ne, sploh pa, če še doživlja kakšne travme, seveda, to vse to se da popraviti pozneje, torej skozi procese. Jaz bom danes, če želite v toku tega predavanja, vas bom peljal en tak 20-minutni, polurni proces, ker vas bom peljal skozi vsa obdobja našega življenja, da poskušamo tisto, kar ozavestimo, transformirati. Temu rečemo, transformiramo probleme, namreč vsaka blokada, vsaka travma, vse tisto, kar se nam je zgodilo neprijetnega, ostane znotraj nas kot neka informacijsko-energijska struktura, ki nas obremenjuje. Torej, mi ne delujemo s polnim potencialom. Šamani bi rekli, da je delček naše duše ostal v tistem trenutku. Recimo, bili smo nezaželjen otrok, torej smo ostali zamrznjeni v tistem, ko je mati morda pomislila, kaj mi je pa tega treba bilo, nekako prešel in ta tak, ne. Torej, in to je travma, ki se jo lahko zavesti na različne načine. Torej, jaz vam bom govoril o tem načinu, ki ga jaz obvladam. Vladam še neke druge, vendar tam mi najbolj deluje. Seveda, obstajajo še drugi načini obvladovanja tega. Tudi psihiatri to delajo, tudi psihoterapevti to delajo, tudi neke druge metode. Ni problem, v glavnem nikoli ni problem v metodi, ali deluje, ampak je problem v temu, ali terapevt deluje ali ne deluje. Torej, omejenost terapevta je omejenost metode. Drugače pa čisto vsaka metoda, če je terapevta pravi, daje rezultate. Se pa bojte tistega, ki pravi, edino moja metoda je najboljša na svetu, drugih ni. Ne? To je pa, Slovenci pravimo temu, zaplankanost. Ne? To je pa čista zaplankanost, to so otroške bolezni v zdravilstvu, v tej ezoteriki, v tem, kjer jaz delujem. Ko nekdo reče, izključno moje je dobro, ostalo ni dobro, ali pa jaz sem, na primer, imaš to tak, jaz sem potegnil neke žarke iz vesolja, ki so bili namenjeni točno meni v tem trenutku in zdaj sem jaz milost prijel to in zdaj vse druge metode so razveljavljene, edino jaz žar, sem žarki zdravim ali pa tako, ne, to je pa že patologija, ne. Torej, čim nekdo pomisli, da je Bog v resnici, ne, ker to je tako razmišljanje, taka tipa, potem je že za bluzu, je že, če nič drugega se je zaustavil v svojem razvoju in že klati neumnosti lahko. Ne? Seveda, ko se vračamo spet nazaj, torej po tistih 9 mesecih prihaja normalno porod. Porod je ena od zelo močnih travm, tako za otroka kot za mater. Včasih so mislili, da otrok pravzaprav ne doživlja neke velike travme, vendar, ko sem delal regresije, nehipnotične regresije, ko se odrasli ljudje spominjajo poroda, ko so se rojevali, ko grejo skozi to, ko začnejo kričati, ko doživljajo bolečino, ko doživljajo strah, ko je strah, da se bodo zadušili, ko se napijejo plodne vode ali pa se jim popkovina ovije okrog vratu. To so vse travme in kar je še posebej
pomembno vedeti zgolj kot informacijo, tako se ne boste s tem ukvarjali, v trenutku poroda, ko je to bitje stišnjeno, torej maternica ga stiska in ga potiska ven, v tej situaciji ga zgrabi panika in takrat se spomni vseh travm iz prejšnjih življenj in se to stopnjuje. In zaradi tega je to lahko potem še močnejša travma, ki jo je pozneje zelo koristno ozavestiti skozi različne tehnike dihanja, rebirthinga, v vodi, na suhem, torej veliko tega poznamo, lahko tudi sami, če se uležete in enostavno si zagotovite popoln mir, enostavno globoko dihate in in slej ko prej, recimo čez pol ure, boste začeli čutiti, kako vam kar nekaj lezne po telesu in počasi lahko pridete v stanje, da ozavestite to travmo iz časa poroda, in to porodno travmo in ko nekaj ozavestimo, to je kot, da nekaj vzamem v roke, ozavestim, sprejmem in odložim in to ni več moje, grem naprej. Tako je tudi z vsemi travmami v življenju, ko bomo delali potem praktično. Če se spomnite, da vas je nekdo prizadel pred 20 leti, to je še vedno znotraj vas shranjeno. To je, mi smo kot računalnik, torej vse potiskamo notri in potisnemo tako globoko, da lahko preživimo v tistem trenutku. Recimo ženska, ki je bila kot najstnica posiljena, ona to travmo nosi v sebi, pogosto se je niti ne spomni več, na terapijah pride na površje ali pa v nekih situacijah, kjer je morda moški nasiljen do nje, pa ne tako močno nasiljen, ampak je to asocira na nasilje, ki je doživela in takrat pride do katarze in takrat izbruhne in pravzaprav niti ne ve sama, zakaj se je to tako močno zgodilo, ker pa ni mislila to narediti. Vendar naša podzavest nam narekuje naše reakcije, odzivanje na vse tisto, kar se nam dogaja od zunaj. Torej, porod je posebej problematičen, kadar gre za carski rez. Torej, jaz nimam pravice govoriti o tem, ali carski rez ne, ali ja, zato ker nisem zdravnik. Jaz samo lahko kot terapeut govorim o posledicah, ki jih imamo, kadar je nareden carski rez. Največkrat zaradi tega, ker je bila ocena, da je potreben, posledica pa vseeno ostane. Taki otroci, ki so bili rojeni s carskim rezom, dokler tega ne ozavestijo, lahko funkcionirajo s podzavestnim vzorcem, ki ga vodi kot računalniški program. Jaz tega ne zmorem, naj naredi nekdo drugi. Študirajo, ne dokončajo študija. Začnejo nekaj, pustijo. Začnejo nekaj drugega, pustijo ali pa prelagajo na sebe. Zdaj, če si šef, pa če preložiš na podrejene, je to fajn. Če si pa ta zadnji v vrsti, potem pa moraš narediti in imaš težave. Veste, kak je v vojski, jaz sem bil dolgo v vojski, 20 let, šef pogleda na levo in pravi, to je treba narediti. Ta pogleda na levo in pravi, to je treba narediti. Ta zadnji pogleda na levo, ni nobenega in gre in naredi. To je tako, ampak še imamo kakve službe, take specifične v družbi, ne, ki tak delajo. Torej, zakaj tak delajo? Zato, ker mi je to omogočeno. Ne? Tako, in tudi torej, na tem področju, torej, ta problematika ljudi, ki so bile rojeni s carskim rezom, če se to tega razbremenijo, če ozavestijo to, če se jim pove, kateri vzorec nosi v sebi, če grejo skozi proces razreševanja tega, kakršenkoli proces, naj bo to regresija, hipnotična, nehipnotična, naj bo to neki rebirthing s pomočjo dihanja v vodi ali na suhem, ali pa kar tako. Nekateri ljudje so svoje zavestijo na tako visoki ravni, ko mu poveš, da je vzrok za njegov, naprimer, za njegov problem, da ne more diplomirati, da ne more diplomsko dokončati, ko mu poveš, njemu naredi klik in se mu vse zgodi v trenutku ozavesti, gre domov in javi, dokončal sem diplomsko nalogo in jo zagovarjam, si povabljen na zagovor diplomske naloge. Torej, se takoj zgodi lahko v trenutku. Kadar pa imamo polno navlake, veliko navlake na sebi, kada smo se navlekli obsojanja, destruktivnih energij,
prepričanj, razno raznih dogm in tako. Potem pa, kaj naredimo, ko nam nekdo pove vzrok, začnemo razmišljati, kaj pa če se moti, kaj pa če to ne deluje, pa če to naredim, a bo dobro, pa kaj pa če se bo to vrnilo, pa nismo se v šoli tega učili in tako naprej. Potem se kaj se zgodi? Nič se ne zgodi. Sicer ne moremo narediti nič hudega, ne, s tem, ko smo povedali, vendar se nič ne zgodi. In potem kaj zaključi? Ker je bil prepričan, da bioterapija ne more pomagati, potem zaključi, saj res ne pomaga. In to je to. Torej, zelo težko je včasih prebiti ta prepričanja, predvsem prepričanja. Prepričanja, ki so bila včasih v naši preteklosti, v zgodovini, skozi našo evolucijo, del preživetvene strategije. Torej, včasih nekoč smo rabili neka prepričanja, ki jih pa danes ne rabimo več. Naprimer, prepričanje, da so tujci nevarni za nas. To prepričanje, gledajte, veliko ljudi ima pri nas prepričanje, da so tujci nevarni za nas. Preprosto ne razmišlja o pozitivnem aspektu tujcev, ki prihajajo v naše okolje, to pa je, da nam prinesejo spremembe, da nam prinesejo novo znanje, novo filozofijo, drugačno razmišljanje, da nam se suvajo naše stereotipno obnašanje, to je pa pozitivno. Kanada, na primer, je tipični primer države, ki sprejema vse tujce. In oni se zelo hitro razvijajo, ker so skupek različnosti. Pri nas imamo že težave, ne? Ja, pa ta bo prišel sem živeti v Slovenijo, a za naše ni dovolj delovnih mest, ne? To je že takoj razmišljamo v tej smeri, ne? To je negativno razmišljanje, ki v glavnem ni koristno. Vsak ima seveda pravico na to, na tako razmišljanje, ne? Takšno ali drugačno. Prepričanja so tista, ki pogojuje naše odzivanje na okolje. Torej, prepričanja nam naredijo očala, skozi katera mi gledamo zunanji svet. Kako gledamo, kako vidimo zunanji svet, tako se odzivamo, kako se odzivamo, tako se nam dogaja v življenju, prijetno ali neprijetno, kako se nam dogaja v življenju, si s tem krojimo svojo usodo za to življenje in za naslednje življenje in kar je še posebej hudo slišati, zelo neprijetno slišati, to večina ljudi pravijo, jaz se tega ne grem, ampak nimajo izbire, naš način delovanja, odzivanja na okolje, na naše okolje, na okoliščine, na vse, kar se nam dogaja, prenašamo tudi na svoje otroke. Te programe, otroci se učijo od nas, avtomatsko se učijo, ne razmišljajo. Torej, če otrok v avto posluša očeta, sliši cel tist arsenal, kar ima oče na voljo, ko nekdo prehiteva v škarje, si lahko predstavljate, kaj vse smo mi sposobni, ne? Ja, povedati, ne, zdaj nekateri so si nazadnje steklo nalepli tisto nalepko, tudi jaz tebi, ne? Zdaj pa, karkoli mu poveš, tudi on tebi to pove, ne, zdaj pa. In ta otrok je že programiran. Po vsej verjetnosti, on bo morda to pozabil, ima v sebi program in ko bo on star 20 let, ko bo vozil avto, on se bo na ta način odzival. Se ga je oče programiral. Pa tako milijon stvari. Vse tisto, kar se često zavedamo ali pa ne zavedamo, prenašamo tudi na otroke. Pogosto v moji 20-letni terapevtski praksi, pa sem procesiral, jaz mislim, enih 5000 ljudi, je veliko krat se dogajalo, da je mati pripeljala 10-letnega fanta in je vprašala, zakaj ga sovražijo v šoli. Pa so se predstavili v drugo šoli, pa ga otroci sovražijo, napadajo ga. Jaz imam možnost pogledati v biokolje matere ali pa cele družine in pogledam, kje je vzrok in povem, zaradi tega, ker vi, gospa, sovražite tujce. In otrok to sovraštvo prenaša skozi sebe na podzavestni ravni v okolje, okolje to zazna in se odziva tako, torej, če napadaš, kaj okolje naredi, napada nazaj. Jasno. In ga potem prepoznajo kot nekoga, ki je moteč, nekoga, ki je nevaren potencialno in daj mu ga napasti. In ko potem
kot mati spremeni to svoje počisti in je sposobna sprejeti tujce takšne kot so, po sebi ravne, potem se otroku začne roditi drugače v šoli. Torej, rodili smo se tako ali drugače, vsekako smo se, čim smo tu, znači nosimo v sebi ali nekaj lepega, dober program, ker smo se rodili po naravni poti, skozi bolečino, kar je zelo pomembno, torej bolečina ni slučajna, bolečina prihaja kot nekaj nujnega, da mi v materialni svet vstopamo skozi bolečino in da dojamemo, da je to materialni svet in da dojamemo, da se moramo izboriti za življenje, da nam ni samo dano. Pozneje nas vzgajajo tako, kot nas vzgajajo. Torej dobimo vse tisto, kar pač v družini dobimo, ali dobimo tisto zaplankanost družine, ali dobimo neko, ne vem, versko opredeljenost, ali dobimo neko strankarsko opredeljenost, ali smo takšni, ali drugačni, ali v družini imajo radi levico ali desnico, ne, je nepomembno, torej, ampak to vse prenašamo na otroka, tudi odnos med staršema, otrok vpija v sebe in pogosto so otroci bolni ravno zaradi tega, ker se starša med sabo prepirata, sovražita. Otrok to vpija, ker vse, kar starša med sabo izmenjata, bodi si verbalno, bodi si v mislih, gre preko otroka in otrok to predeluje preko sebe, včasih se pa obrne kot sovražno energijo proti očetu ali mami, zaradi tega, ker enostavno prenaša energije, razmišljanje enega od staršev. In to je zelo problematično in v večini slučajev, kadar je otrok bolen, pogledamo, kak je odnos med starši in iz tega se že vidi veliko, kaj je treba narediti. Torej starši najprej morajo pri sebi spremeniti in potem se lahko otroku pomaga in potem je tudi medicina bolj uspešna, kar je zelo pomembno. Torej medicina je veliko bolj uspešna, če mi ozavestimo, kje ga biksamo, če mi ozavestimo, kaj moramo spremeniti pri sebi, bodi si odnos do življenja, do sebe, do drugih, bodi si prehrano, počitek, na splošno morda včasih svoje razmišljanje, odzivanje na splošno, potem je medicina veliko bolj učinkovita. Mi bi radi od zdravnikov, da so čudežni zdravniki, imajo za nas na voljo, ne vem, 5 ali 7 minut, mi se ne želimo spremeniti in želimo samo njihovo tableto, čudežno popijemo tableto in radi bi bili zdravi. Ne? Mislim, to je ena taka, bi rekel, splošno sprejeta neumnost, ne? Ki pač ne deluje. Torej, zaradi tega imamo, ker medicina nima čas za take zadeve, potem je tu alternativa, vsi psihoterapevti, psihiatri in nekdo vse, ki lahko pomaga na tem področju pri ozaveščanju. Torej, otrok, ko se mi razvijamo, pijemo vse to v sebe, se programiramo tako in drugače in potem delujemo. In seveda, ko sem prej začel s tem, da stopimo na žogo, ko vsem tem razmislimo, kje delamo dobro, kje delamo nekaj napačno, torej ni v smislu cilja, ki ga želimo doseči, potem pa začnemo spreminjati zadeve. Zelo pomembni so odnosi, namreč odnosi so eno področje, ki je najbolj problematično v naši družbi. In ravno odnosi, slabi odnosi prispevajo k temu, da se zelo veliko bolezni razvija, da medicina slabše deluje lahko, da naša fiziologija deluje na slabši način. Namreč tu so narejeno je veliko znanstvenih raziskav na tem področju, da ljudje, ki živijo v slabih odnosih, da je recimo ne vem, potrebna bolnišnična nega po operacijah se skrajša ne vem, za eno četrtino ali tretjino, da se rane hitreje celijo, da so prej postanejo recimo po zamenjavi kolku funkcionalno sposobni, da torej cel kup zadev, torej če je dober odnos, je to hitreje, če je slab odnos, je to bolj počasi in seveda to so dejstva, ki pa, za katere pa zdravniki v resnici nimajo časa, da bi se s tem ukvarjali. Ne? Zato smo dolžni na nek način se sami pobrigati za to
In ravno v času, ko je kriza v družbi, ko medicina nam ponuja vse manj in manj, ko je vse manj za torej denarja za zdravila in po vsej verjetnosti, če se bo ta ameriški model vse bolj bo prihajal vsem k nam, potem nas bojo poskušali še iz tega izključiti, potem je potrebno narediti čim več za sebe. Eno od takih gibanj, recimo, je tudi to vaše gibanje za zdravo življenje, ki se definitivno prispeva na večjih ravneh k izboljšanju zdravja. Eno je, da smo telesno aktivni, torej poskrbimo za svoje telo, drugo je, da gojimo boljše socialne, gradimo boljše socialne odnose, to pomeni, da smo tudi energijsko bolj pretočni, če gledamo za vidika energiji, da smo bolj zadovoljni, čim smo bolj zadovoljni, tudi imunski sistem boljše funkcionira, povezujemo se med sabo in torej večina ljudi, kadar telovadi ali pa nekaj počne v družbi večjih ljudi, so bolj motivirani, lažje počnejo. Ne? Lažje to počnejo, doma tega verjetno ne bi nikoli naredili ali pa zelo poredko, pa potem pride. Danes ne bi, ker imam nekaj za narediti, jutri spet ne bom, ker moram na pot, pojutrišnjim se mi že ne da, ker sem slabe volje in tako naprej in tako naprej in potem tako da taka organizirana gibanja so zelo dobrodošla. Morda pa nekega dneva, ne, torej bom tako mal špekuliral, morda pa nekega dne to gibanje preraste, postane tako veliko, da bo sposobno v potrebi, da je treba zaustaviti vlado ali državo, zaustavila državo in bo rekla, ne premaknemo se, dokler ne grete vsi v Ameriko ali pa ne vem, na Kitajsko. Torej, a se vam zdi to? Torej, to je možno. Torej, mi vsi obstajajo države na svetu, ki so naredile na tak način, da so ljudje zaustavili državo. Ne? Torej, da so se vsi zmenili, torej ne želimo več take države in dajmo jo zamenjati. Torej, program ne moreš zamenjati, torej, da starega konja ne moreš naučiti voziti, drugače ko vozi. Torej, enostavno, veste, to je tisti, ki so, tisti pač delajo tako, kot delajo. Mi pa, ki prihajamo, mi mlajši, ne, ko smo že v penziji, pa ko prihajamo, mi pa lahko delamo večje spremembe, pa več si upamo, ne, pa manj nas imajo ujete v kredite in ne vem kaj, ne, in službe in tako naprej. Torej, mi imamo večjo moč, ko imajo tisti, ki so odvisni od plače, od tega, od onga. Ne. Lahko dobesedno veliko naredimo v tem, pa še menja se miselnost, menja se razmišljanje v tej smeri, kaj lahko naredimo sami za sebe in za družbo. To je, jaz delim ljudi na dva razreda, gledamo evolucijsko, razvojno, torej stanje zavesti, na dva razreda. V prvem razredu so evolucijsko tisti, stanje z njim zavesti je takšno, da se vprašajo, kaj lahko dobim od staršev, od partnerja, od družbe, od politične stranke, od države, od planeta. Ti ljudje, zelo grdo rečeno, so grabežljivci. Oni samo iščejo, kje je kaj zastoj, samo iščejo, kje bi vzeli nekaj, pa ne bi plačali, samo iščejo, kje se daj kaj prigrabiti in edino, če jih ne ulovijo, pravi, da niso krivi. Torej, to je argument. Z druge strani pa tisti, ki so evolucijsko prerasli to stopnjo, tisti pa začnejo razmišljati, kaj jaz lahko dam. Sebi, družini, družbi, komorkoli. Takrat pa zažene tisti, pa, ki lahko tako delujejo, pa zaženejo ta povratni mehanizem, vse, kar daš, se ti vrača. In sedaj ni nujno, da se vrača od tistega, kateremu si dal. Torej, ni nujno, da se vrača tistemu, ampak se ti bo vrnilo na nek drugi način. Torej, če zelo posplošim, če jaz naredim, na primer, eno predavanje za stoj, to pomeni, pa ne naredim ga zaradi tega, da bi mi se vrnil, ampak jaz vem, da se mi to vrača. Ali na ta način, da bo več ljudi kupilo moje knjige, ali na ta način, da bom dobil ponudbo za predavanje menedžerjem, ki se zelo dobro plača, ali bom, ne vem, karkoli, razumete, karkoli, nekje se mi bo vračalo nek
način, neverjetno, kako se to začne povezovati in kar naenkrat ugotoviš, da ti vse tako gladko teče, da ne moreš verjeti, ravno ko rabiš nekaj v trgovini kupiti, naletiš, da so to znižali. Ali pa, ne vem, kar, razumete, karkoli, torej to ni slučajnost. To se enostavno začne dogajati, ko ti začneš dajati. In ko te ni več, ko se ne sprašuješ več, kaj bom pa dobil za to, ampak kaj bom jaz dal. In potem se začne. In jaz bi bil zelo vesel, da se začne v družbi malo več o tem razmišljati. Ne? Pa ljudje pravijo, ja pa jaz sem reven, jaz ne morem nič dati. Če kako lahko daš? Lahko zdaj, ko bo sneg padel, greš sosedu skidati, ki ne more. Lahko greš nekomu, ki veš, da je ostarel, da živi sam, pa da si ne more pospraviti stanovanja. To nič ne stane. To si lahko reven, pa to narediš. Ali pa karkoli, kjerkoli, ali pa pogledaš doma, tisto, kar ne uporabljaš več, je viška, daj nekomu. Ne, se veste sami, da mi kupujemo, da imamo doma cel kup stvari, ki jih mi, ki sploh ne potrebujemo in lahko pogledamo, aha, kaj bi pa jaz lahko dal od tega in jasno, da daš, ne, ali pa včasih tudi tako banalna stvar, ne, nekaj bi lahko sam naredil, pa najameš nekoga, ki je nezaposlen, da ti pride nekaj narediti. Če je to podnev, je na belo, če je po noči na črno, ne? Torej. To bi moralo zapeniti, ne? Ampak roko na srce, država bo vedno tolerirala malo dela na črno zaradi tega, ker je ohranja socialni mir, ne? Ker ne smeš preveč zategniti, ker če preveč zategneš, bojo ljudje vzeli puške pa grejo partizane, ne? Ja. Torej, čeprav ne Slovenci, ne? Mi nismo za partizane, mi se bomo prilagodili.